Današnji prispevek o kulturi so pripravili v knjižnici Mirana Jarca Novo mesto. Odkot človeku 80 let? Slovenska ljudska pravljica po knjigi Belokranjske in romske pravljice. Pred mnogimi leti, ko je o dolgosti življenja še odločala Gorjanska vila, je do nje pristopil osel ter jo vprašal, koliko let bom živel. Vila mu je odvrnila, 30, toda vse življenje boš prenašal težke tovore in tvoje ime bo človeku večinoma v posmeh. Zakaj? Potem imam 10 let življenja več kot dovolj, je odvrnil osel. Ko želiš, se je oglasila vila in takrat je do nje pristopil človek. Slišal je namreč, kako se je osel odpovedal 20 letom življenja. On jih je dobil komaj 30 in če dobi še oslovih 20. Vila mu je dejala, da lahko dobi oslovih 20 let. Nekega dne je do vile pristopil tudi pes. Koliko let bom živel? Je vprašal. 30. Vse življenje boš priklenjen na verigo, obiral boš kosti in kadar ne boš pravočasno zalajal, te bo gospodar nagnal od doma. Kaj mi bo tako življenje? Je dejal pes. 10 let imam dovolj. To je slišal človek in pograbil pasih 20 let. Do vile je na koncu pristopil tudi jazbec. Njemu je dodelila 20 let in mu dejala, da naj si nikar ne želi leto več, kajti zelo bo osamljen v svoji jazbini, ves čas bo betežen in osivel. Tudi njegovih 10 let si je priboril človek. In tako je človeku na koncu pripadalo 80 let življenja. Toda kakšno življenje živi? Od 30. do 50. je njegovo življenje precej podobno oslovskemu. Vse življenje se trudi, prenaša težka bremena. Od 50. do 70. se pritožuje, da je njegovo življenje podobno pasjemu. In če mu usoda nakloni še 10 let življenja, takrat je utrujen, betežen, osivel, podoben jazbecu, kajti vse prevečkrat je človek tudi osamljen. To je bila slovenska ljudska pravljica, odkot človeku 80 let.